Oče je v naši stari hiši v klet hodil svetilko. Klet je bila vlažna, brez oken in električne napeljave, z nešteto nametanimi odsluženimi predmeti. In vedno znova je kaj potreboval tam. Kot otrok sem se kleti neizmerno bal. Tam so strašile temne pošasti. Niti z očetom nisem hotel dol. Vsakič, ko sem zaslišal škripet starih presušenih vrat, sem se zdrznil od strahu. A me je vseeno mamilo. Neizmerno mamilo. Pokukati, kaj je tam, kaj je v temi. Nekega dne sem zato škrepetajočimi se zobmi odločno vzel svetilko in z manj odločnim korakom stopil na prvo razmajano leseno stopnico. Za vse nas, ki se nam po žilah še vedno pretaka vsaj približno topla kri. Podzemni svet pomeni čar neznanega, vznemirjenje pri odkrivanju novega. Ko vstopimo v podzemlje, vstopimo v labirinten svet, z ozkimi potmi in tesnimi prehodi, osvetljen le s sojem moje svetilke. Vhod v podzemno jamo, majhen, včasih večji. To je vhod v popolnoma, ampak res popolnoma drug svet, drugačen. V njem sem prepuščen samemu sebi in zanesljivim tovarišem. Skrbi ostanejo na površju. Tema, blato, mraz, voda, včasih led, padajoče kamenje. Odvisen zgolj od svojih telesnih in duševnih sposobnosti. Bom zlezel skozi ožino, bom odkril novo dvorano, se mi bo uspelo spustiti na dno. Kje je dno? Kaj me čaka tam? Se bo jama na dnu odprla z ogromnimi dvoranami, skozi katere teče voda? Ali pa se bo nenadoma enostavno povsem neugledno zaprla in je niti najmanj ne bo brigalo, da sem zato, da sem prišel do sem, porabil nešteto ur nepredstavljivih naporov. Včasih naletim na kakšno res prelepo dvorano, ovešeno z raznovrstnimi kapniškimi okraski vseh oblik, barv in velikosti, ki so za svoj rast potrebovali milijone let. Odkritje takšne dvorane je že samo po sebi dovolj velika nagrada za trud. Za vsakogar. No, skoraj za vsakogar. Jaz se ne ustavim za dolgo, da bi užival ob pogledu na čudeže naravne arhitekture. Kmalu spet rinem naprej. Samo naprej in še kar naprej. Dokler bo šlo. Zakaj? Zakaj? Pametni gredo med alpiniste. Splezaš na goro, kjer za nagrado dobiš prelep razgled. Na sončku spiješ pivo, nato počasi odstopicljaš v dolino. Domov. Ko dosežem konec jame, je pred mano še pol poti. Pot navzgor. Glavni napori me šele čakajo. Zakaj torej jame in ne gore? Ker gore so že vse preplezane, vrhovi osvojeni, vse puščave prepešačene, vse reke in morja prepluti, vsak koščak planeta izmerjen in postavljen na zemljevid, fotografiran na Google Zemlja.
Hočete odkriti še neodkrito in ne želite pod zemljo? Noben problem. Izstrelite se v vesolje ali potopite v globoke oceane. Ampak jamarstvo je še nekaj več. Jamarstvo je šport, je avantura, je znanstveno raziskovanje, je prijateljstvo in tovarištvo, zabava, nepopisno matranje in še bolj nepopisan užitek. Je eno redkih dejavnosti, za katere lahko rečem, da sem bil tam, kamor pred mano človeška noga še ni stopila. Odtis škornja v blatu bo prvi moj. Kaj najdem v jamah? Poleg blata ter čudovitih in nepopisnih izdelkov narave, ustvarjenih v milijonih let, pa vode, še več vode, ter velikih dvoran in grozljivo ozkih klaustrofobičnih prehodov, čudnih živali in še bolj čudnih ljudi. Še kje drugje lahko vidite izobraženo lepo žensko z manikiranimi nohti, pod katerimi je strnjeno blato, z lepo urejeno pričesko z modnimi blatnimi prameni. V jamah najdemo sebe, kakršni v resnici smo. Je nevarno? Verjetno je. No, seveda je. Jamarskih raziskav se ne da upravljati za pisalno mizo. Ali v laboratoriju. Odkrivanje podzemskega sveta je prav specifična dejavnost. Potrebne so dobre telesne zmogljivosti ter obvladanje vrvne in alpinistične tehnike, pa urejena in pospravljena glava. Če hočeš odkrivati, raziskovati, dokumentirati in varovati jame, kar je osnovni namen jamarstva, moraš biti osredotočen in izurjen. Izkušnje pomagajo, potem so nesreče manj verjetne. Si potreboval 10 ur, da si povsem premočen, obtolčen, podhlajen, lačen in skoraj da obnemogel zaradi nečloveških naporov prišel do konca jame, ki ne kaže več nobenega znamenja možnega nadaljevanja. Še več ur boš umiral na poti proti površju, še bolj moker in lačen in obtolčen ter izčrpan boš. A ko boš končno pokukal na svež zrak, ponavadi ob kakšni nemogoči nočni uri, boš bentil, se jezil, mogoče malo. Ako se preoblečeš in na ogenj vržeš klobaso, se malce ogreješ in spočiješ, že razmišljaš o novih izzivih. Morda te že kmalu spet prikliče še neodkrita globina, kjer boš lahko preizkusil sebe in svoje tovariše. Pod zemljo namreč ni ne zavisti, ne nasprotovanj, ni hinavščine in privoščljivosti, ni direktorjev v Mercedesu in fizikalcev v ponošenih čevljih. Smo samo jamari. Spustil sem se v klet. Iz strahu se je razvila radovednost. Iz radovednosti je zrasla strast. In strast je postala način življenja. Dajem, ne da bi spraševal, kaj bom od tega imel. Dajem, ker vem, da nekdo potrebuje. In dajem ne zato, ker bom nekoč morda potreboval jaz. Saj vem, da bom dobil ne glede na to, ali zdaj dajem, ali ne. Pelji človeka v turistično jamo in zagotovo mu bo všeč. V prihodnjih letih bo z nostalgičnim vzdihljajem večkrat pokukal album s fotografijami. A pripelji človeka med jamarje, če je iz pravega testa, mu boš vzbudil strast. Strast, ki bo trajala leta in leta, da bo rinil pod zemljo, v vedno nove in nove jame. Težje ko bo, bolj ko bo naporno, bolj ko bo na robu zmožnosti, raje bo rinil. Ja, naredi iz človeka jamarja in jamar bo ostal za vse življenje.